Ker socialni inšpektor očetu ubitih otrok ne dovoli pregledati, kaj vse so o psihičnem zdravju njegove bivše žene Kristine Mislej ugotovile socialne delavke, njegov odvetnik takoj napove pritožbo. Nekako bi bil v tem postopku samo priča, ne bi pa imel možnosti sodelovati pri ostalih opravilih, niti pregledovati listin. Uro zatem socialni inšpektor s pisom Kristine Mislej dobesedno pobegne. Ugotovljeno je, da postopek inšpekcijski še ni zaključen in ga ne morem komentirati pred zaključkom. Ko bo inšpektor spis dobro pregledal, bo jasno, ali so se socialne delavke zmotile o psihičnem zdravju Mislejeve, a današnji nadzor jih ne pusti ravnodušnih. Z obema staršema korektne odnose ves čas postopka tukaj. Socialne delavke naj bi Mislejevi zaupale otroka, ko naj bi jim psihiater Gorazd Mrevlje zagotovil, da Mislejeva otrokoma ne bo škodovala. Mrevlje, ki ga prikličemo v London, pa zanika, da bi psihične težave Mislejeve skrival zaradi prijateljevanja z njenim očetom, uglednim sežanskim zdravnikom Iztokom Mislejem. V tistem času, ko smo se pogovarjali na centru za socialno delo, ni bilo nobenih zadržkov z psihiatrične plati, da ona ne bi bila sposobna biti mati. A v isti sapi priznava, da je psihične težave Mislejeve dobro poznal, saj jo je zdravil kar 10 let.